sem na današnjem koncertu Dušana, gre za eno celo za najboljše lokalno skupino v Sloveniji, zagotovo. In mislim, da je zelo prav, da smo to skupino slišali v Šentjurju, kjer sicer deluje zelo veliko zborov in lokalnih skupin in upam, da tisti, ki so prišli, so dobili kakšno inspiracijo, kakšno idejo in pa predvsem željo, da bi res kakovost. Pavčeve kulturne dneve, oziroma sem na takosti sodelovala pri same konceptu programa. Ne samo, da bom prišla, ampak bom tudi na nek način še vedno v organizacijskem smislu zraven. Predvsem pa sem veselim Tičnika, torej koncertne izvedbe in pavčeve operete, ki bo prav tako v tem kulturnem domu oziroma v tej kulturnem centru zazvenela pomoč fantastično. Potem gre za eno simpatično razstavico, ki bo v galeriji Zvone Trg in na kateri bomo predstavili ljudje, ki so postarili osnovno šolci na temo domovina. Vsekakor ne gre pozabiti tudi še na organizaciji Mišnice Šentjur in pa seveda tudi naših zborov z naslovom Mislim, da tudi malo ga je trpa, pa bomo zaključili naše pavčeve dneve z prireditvijo v osnovni šoli.